Jaz bi najprej dobrodošel nazaj, ne, Marko? Hvala lepa. Hvala, ker si se ponovno odzval mojemu vabilu. Sem zelo vesel. Hvala tebi. Res me, v bistvu se kar naježam, no, ko se spominjam na enega prvega razgovora. 2 leti bo že od tega, ne? Tako je, ja. In malo se pa ježim tudi od tega, ker nisem navajen na takšen mraz. Mi imamo vendarle 8, 9, 10 stopinj že zjutraj, ne? Zdaj pa mislim, pa nimate megle. Minus, ampak vidim sneg, vse je zasneženo tule. Zdaj že kar stopljeno je, tako blatno. Teda to ni tako fajn. Sem pa prepričan, da bomo mi dva kar stalila nekaj iz njega danes. Ne? Najprej, kako si? Odlično sem. V teh 2 letih, kako si bil? Ker se je vmes zgodila ta kriza, ne? Zelo zanimivo obdobje za celotno človeštvo, bi jaz rekel, za vsakega posameznika. Tako da nasplošno bi te vprašal, kako si. Od 1 do 10, da ne bo kičasto zvenelo, bom rekel, da sem kar 9. Kar je kar malce heretično v teh časih, ker toliko ljudi trpi, je res nesrečnih zaradi takšnih in drugačnih razlogov, da potem se človek težko pohvali, ne? Zlasti v Sloveniji, kjer zavisti ne manjka, ampak midva, ki sva prijatelja, pa čeprav se pravzaprav drugič v živo vidiva, ne, lahko povem, da ja, je bilo to obdobje vsestransko dobro. Prvič smo po dolgem času spet nekaj časa vsi 4, torej celotna družina, hčerka, sin, preživeli doma. Tako naneslo, da smo morali biti zaradi karantene, pa dela od doma. Drugič, več časa je bilo, tako da sem res lahko dokončal vse svoje projekte. Konkretno, upam, da to ni preveč samohvalno, ampak 4 knjige. 4 knjige sem napisal v tem času, no o eni se bova pogovarjala danes. Če smem, potem je ena, na katero sem tudi ponosen, ki sva napisala z Bogdano Herman o retoriki, Mala šola retorike, to je zdaj že 2. dopolnjena, spremenjena izdaja. Bogdana je vrsto let učila retoriko na pravni fakulteti, drugače pa znana kot pevka, poje v bistvu folk glasbo, no? Tudi s Pengovom je pela. In potem sta pa še 2 strokovni knjigi, ena zavarovalno pravo, da ne bo obremenjevala poslušalcev. No, zadnja je pa pravzaprav najbolj prestižna, namreč išla je hkrati v Londonu in v New Yorku in se nanaša na potniške pravice, torej Transport Law on Passenger Rights. Mi pa še posebej veliko pomeni, ker mi je pri njej pomagala hčerka Gaja. Ona je bila v tistem času doma, ki se je pripravljala za pravosodni izpit. In sem rekel, če želiš tudi nekaj malega zaslužiti, ne, bi nekoga potreboval, da mi pomaga pri tistih rečeh, ki mene neskončno utrujajo. To so pa tehnične reči, urejanje opomb, literature. Čeprav recimo soavtorjem, imel sem kar nekaj domačih tujih soavtorjev, jaz sem bil tudi urednik, pa eden od avtorjev. Čeprav jim sporočiš, kako naj se držijo, kjerih pravil za citiranje in tako naprej, jasno vsak po svoje napiše. Ja. In to je Gaja potem spravila v en red. Tako da ja, lepo je bilo, tudi zdravstveno smo jo dobro odnesli. Kaj pa ti? Čudovito. Zgleda super. Ja, hvala. Upam, da ni to preveč namigovalno že. Ne, vedno lepo slišati. No. Počutim se dobro, mirno. Tekom let opažam, da se vse vedno bolj umirja v meni noter. In to mi godi ful in to me tudi vleče vedno bolj v neke globine miru. Ne? Tako da, ja, ta kriza, tako kot si rekel, težko je reči, da si imel pozitivno obdobje zaradi vsega trpljenja okoli tebe, ne? Ampak ja, sem hvaležen za vse stvari, ki jih imam, sem hvaležen za ta projekt, hvaležen za vse ljudi, ki jih poznam. Tako eno tako res lepo življenje se me v bistvu dotika na nek način. Ne? Nisem si mogel nikoli predstavljati, da bo tako na ta način. Ne? In istočasno probam se ne omejevati v tem, kar je. Ker vem, da se konstantno spreminja
in ne bo vedno tako, kot je zdaj. Ne? In to je tudi lepota vsega, da ni statično. Ne vem, če se zavedaš, kakšno plemenito poslanstvo imaš. In eden od mojih predlogov za štart danes je ta, da bi se morda ravno okoli tebe, okoli tvojega projekta, seveda z našo pomočjo, tvojih gostov, sogovornikov, začeli bolj povezovati. Saj veš, že zadnjič, 2 leti nazaj, sva omenila pregovor gliha v kup štriha. Ne? In jaz sem se vedno spraševal, zakaj to pravzaprav bolj drži za zlikovce oziroma slabo namerne. Ne? Te vedno, čeprav se sovražijo, ampak takrat, ko gre za neko skupno korist, ki je hkrati mogoče družbeno zlo ali pa saj neetično, pa skupaj držijo. Ne? Ja. In očitno se pa tisti, za katere si drzam reči, da smo pa bolj dobrodušni in da smo umirjeni in da želimo dobro ne samo sebi, kar je predpogoj, ampak tudi za celotno družbo, se pa potem preradi umikamo v samoto. Verjetno zaradi razočaranj, zaradi takšnih drugačnih razlogov, ampak mislim, da je res čas na potu, da bomo pač za ta nujen kvantni preskok, ki je nujen za preživetje človeštva, ne samo to, da se moramo bolj povezati, no, in se mi zdi, da si ti prava oseba. Ne vem, a se je kaj razmišljal o tem kdaj? Da bi še bolj intenzivno nas nekako povezal. Ja, zaenkrat se itak jaz prepuščam temu projektu, ki se sam vodja, ne. Jaz v bistvu ga ne probam svojim egom usmerjati, ne? In do zdaj je to odlično ratval, ne? Ampak tudi ta tvoj predlog je nekaj zunaj mene, ne? Tako da se lahko tudi temu predam. Nisem trenutno razmišljal, ampak tako, kot sem prej rekel za življenje, da se konstantno spreminja, se tudi ta projekt konstantno spreminja. Nadgrajuje se, spreminja se in ne vem, v katero smer bo šlo. No. Sem pa definitivno opazil to, kar si omenil v družbi. Ne. Jaz imam tudi enega specifičnega učitelja, ne, ki sem ga želel malo bolj izpostaviti, ne. Ampak je on proti temu. Ne. Torej je živ. Mislim, živ v materialističnem pomenu besede. Ja, ker imamo seveda mnoge učitelje, ki so on stran. Učitelj je lahko knjiga, lahko je misel in tako naprej. Oseba, krasno, fizična oseba, človek. In mi ta argument tega mi je po eni strani jasen, ne, ker to so stvari, recimo sploh duhovne, o katerih zares ne moreš govoriti. Ne, to so v bistvu besede, so neki približki ali pa kazalniki proti nečemu. Ne. In dostikrat se ljudje v bistvu na ta kazalnik uprejo. Ne. Če jaz kažem nekam, recimo kažem na luno, ni point v prstu, ne? Ampak beseda je vedno prst. Ne? In duhovnosti, vsaj kakor sem jaz videl, hitro priješ do nekih omejitev. Ne? In to so omejitve tudi tega projekta, teh pogovorov, ki je na besedni ravni ali pa na filozofski. To in saj te ne bom spraševal, kdo to je, ker verjetno ga ne boš. Ja, on noče verjetno. Noče, ja. Ampak eno od opozorili, dobrohotnih, ki sem jih prejel v tem času, je, da mi lastna duhovnost ne bo stopila v glavo. Lahko tudi povem, kdo mi je to rekel. Moj dober prijatelj in sicer zelo ugleden pisatelj Ewald Flisser pravi, preberi si še enkrat, in to je bilo potem, ne vem, ta 6. v Čarovnikovem vajencu, tisti pasus, ko govori, tam je njegov junak sicer pripadnik tantre, ampak v svojem iskanju modrosti, nečesa višjega, transcendentnega, se zaveda tega, da mu je to stopilo v glavo. In to je tisto, kar je tudi po moje že en korak naprej, da se tega sploh zavedamo, ne? Ampak jaz se spomnim, recimo mogoče še pred 2 letoma, ko so bila skupaj, sem bil v neki fazi, ko sem se izogibal družbe, ker se mi je zdelo tako nekako pritlehno. Ne bom rekel, da sem bil ljudomrzen, ne? Ampak veš, kaj hočem reči. Včasih se mi je zdelo, koliko se morajo še te ljudje naučiti. Ampak to je res, to je ego, ne, ki ti tolče potem, ko že misliš, da si ga popolnoma umiril, se izničiti ga itak ne moreš. Ne? Nekje sem lepo prebral, da gre pravzaprav za razsvetljevanje
teme. Če je ego tema, potem je samo naša naloga, da je čim več luči v tej temi. Potem se tema razblini, ampak vendarle se pojavi. No, in upam, da sem tudi čez to fazo, tako da zdaj želim pomagati, tako kot ti. Ja, sej, to je zelo dobra istočnica, ker veliko o tem razmišljam. In tudi, ko sem dobil feedback od tega učitelja, da se ne želi izpostaviti ali pa da se mu ne zdi to v redu, jaz nisem to sodil kot na način, da ta odločitev ni prava. Verjetno je za njega prava, ker vse je odvisno, kako se on notri počuti. Če on ve, da bi to izhajalo iz njegovega ega, pa se on tega odreče, potem je to prava smer iz moje strani. Iz moje strani pa zaenkrat vidim še veliko korist, da delam to, kar delam, in se ne bi umaknil v neko jamo za 5 let. Čeprav bi bilo to za moj ego mogoče najtežje, ampak vidim korist v temu pogovoru, v deljenju idej, v govoru o duhovnosti. Če se lahko malo pošalim, pred 2 letoma, ko sem jaz odšel, je prišel pa 4-nožni prijatelj. Psa imaš, krasno. Tudi mi smo ga imeli vrsto let, je odšel in zdaj soprogo načrtujeva, da bova kmalu dobila novega. Smemo vprašati, kako pa ta prijatelj vpliva na tvoj duševni razvoj? In že po nasmehu vidim, kako. Fenomenalno, kaj vse zmorejo. To je bilo tudi eno moje veliko učenje, čez odnos z psom, kakor se smešno sliši. Ampak, meni se ne, torej, pardon, da te prekinjam, ampak kdorkoli res ljubi živali, ne samo psa, ampak psa mogoče še posebej, ve, koliko je ura. To je res, to je neverjetno odnos. Ne, pa tudi učim se ljubiti ljudi čez psa. Sej Zen je v bistvu bil posvojen iz Španije, to je tam lovski psi so te španski galgi in mislim, da jih je 50,000 zavrženih na leto. In, zakaj pa jih zavržejo? Se pravi, te psi so v top kondiciji oziroma top formi leto do 2 leti. In ko ne upravljajo več svoje funkcije. Tako, ali jih ubijejo, ali jih pa zavržejo na cesto. Katastrofa. Ja, tako imajo pač tradicijo teh 100 pasmo, še posebej. In ogromno je nekih društev, ki posvajajo te pse, pa omogočajo, da ljudje tekom v sklopu cele Evrope posvajajo španske galge. In ko je Zen prišel sem, izjemno traumatiziran pas. Verjetno je bil tepen, bal se je, posebej moških se je bal. In to je bil tak en dolg proces, ki je zahteval velike potrpežljivosti. In jaz po svoji naravi nisem toliko potrpežljiv. In tukaj sem se tega ogromno naučil, kako enemu dati prostor in v bistvu samo počakati z ljubeznijo, da neha trpeti. Ker dostikrat mi hočemo ljudem pomagati na silo, ampak nočemo njim pomagati, hočemo vse pomagati, ker nas boli, ko gledamo to. Tako je, in potem se sami boljše počutimo. Tako, to je čisto egoistično dejanje, ki ne izhaja iz ljubezni. To je res. A to je vrsta doge? To je vrsta hrta. Hrta, pardon. Španski hrt, Španci pa rečejo galgo. Galgo, ja. Tako da sploh pa te sprehodi zjutraj, vse se bolj umiri, on je tam svoje stvari opravlja, ne vem, voha, gleda, in je res v trenutku, in jaz probam njega samo posnemati. Ja, čuječnost jim je. Ja, to jim je v bistvu, imajo po defaultu to, mi pa tako, konstantno. Ja, že če se siliš v to, da si čuječ, nisi več, oziroma je težko. Ja, nov konflikt je noter. Tako da izjemno, jaz tako tudi vsakmu priporočam, to je res tak antidepresiv je pas. To je tudi dokazano znanstveno. Tako da, hvala, ker si to vprašal. Se pravi, midva za Ester zdaj že nekaj let, kljub temu, da naju in hčerka in sin prepričujeta, pa si boste spet umislili na psa, Prvotni plan je bil, ko greva v pokoj, ampak ta pokoj še ni tako blizu. In potem sem jaz ugotovil, da
je moja služba takšna, ki jo niti nimam za službo, učiteljevanje je res poslanstvo, nekaj najbolj svobodomiselnega in svobodnega, in precej časa delam doma, tudi če ni COVID-a, oziroma ko ga ne bo več. In sem ugotovil, da ne bo pes breme recimo na ramenih moje tašče, ki živi v soseščini, tako kot je bil prejšnji, ampak da bo večino časa pač tudi lahko z menoj, pa tudi če je nekaj sam ni narobe. Mnogi to potrjujejo, imajo recimo prijatelja, imam iz Letuša, ki ima 2 psa, pa sta običajno 7-8 ur, torej delovnik, sta doma sama, pridna, dobro, sta družba drug drugmu, ampak lepo počakata in ni nobenega problema. Ja, se stvar navade. Ja. Kako pa to, kar si omenil poučevanje? A te študentje kaj vprašajo glede tvojega tega drugega udejstvovanja znotraj duhovnih sfer? Kako to? Tu in tam, ponavadi, ko niso več moji študenti. Ker mi je tudi ljubše. Zato, ker ta drugi del, ki ga niti več nočem imenovati drugi del, po moje je to zdaj že kar prvi, oziroma je vse eno. Pač del te celote je moja služba, v kateri res uživam, morda še nikoli prej tako ne, verjetno zato, ker sem zdaj dokončno porezal vso tisto suho vejevje mojih neuresničenih ambicij, stalno me je nekaj sililo, se spomniš lansko, pred 2 letoma sva se še pogovarjala o kandidaturi za tako je, evropskega sodnika. Ampak potem, seveda, tudi to je bila izjemna izkušnja. Lekcija. Kriza na nek način, ja, seveda, razegovanje spet. In potem sem ugotovil, pa zakaj izsiljujem življenje, zakaj se mu popolnoma ne predam. In sem ugotovil, da so tudi ambicije ali pa zlasti ambicije pogosto razlog, da med tem veslanjem ali pa plovbo po reki življenja skušamo na silo zaviti na levo, na desno, se oprijeti neke skale, mogoče je kar na breg, karkoli že. Zakaj se ne bi prepustili? In odkar mi je to jasno, sem res predan, prepuščen. Je tisto, kar bi najen prijatelj, čeprav ga osebno ne poznava, bi rekel, da je to surrender experiment. Michael Singer. Ja, Michael Singer. In zato poskušam tudi v navidezno popolnoma suhoparno tematiko, recimo imam med drugim bruce, ki študirajo za bodoče ladijske strojnike, pa recimo, če se pogovarjamo o zapletenih konvencijah, naprimer ena taka konvencija je SOLAS, ki je nastala prva verzija je nastala po katastrofi Titanika, 1912 zaradi varnosti na morju, ampak tudi v tem pravu je ogromno etike, morale. Mi se lahko zdaj bistveno več pogovarjamo o tem, kaj je šlo tako narobe pri Titaniku, ali je bilo res odločilno to, da recimo ni bilo poskrbljeno za prekate, pa premalo rešilnih čolnov. Potem kasneje je bilo ugotovljeno celo, da so goljufali že med izgradnjo, da so v jeklo primešali preveč žvepla, zaradi tega je bilo, ker je to pocenilo, jeklo je bilo krhko in je sploh zato bil Titanik prerezan na ledeni gori. Ampak vse to je morda manj pomembno kot tisto, kar se je dogajalo potem, ko se je nesreča že dogodila. Torej, strahovita diskriminacija med bogatimi, med revnimi, nepripravljenost, da bi sosedne ladje priskočile na pomoč, čeprav so se kasneje potem zgovarjali, da so mislili, da so praznovali na Titaniku. Skratka, cela vrsta teh dilem. No in zanimivo, študente to bistveno bolj zanima, kot to, koliko je bilo rešilnih čolnov ali pa recimo žvepla v jeklu. In to me veseli. Ampak kot rečeno, kasneje, in imam kar nekaj takih, ki smo celo prijatelji postali, so začeli pa brati tudi druge reči. Verjetno, ko ni več izpita, ko ni več tistega malo res še vedno hierarhičnega odnosa, profesor-študent,
ki ni zaradi mene, ampak tako pač je. Dokler so izpiti, dokler preizkušamo znanje, dokler smo mi za krmilom, nas sistem sili v to, da tako je. Ampak jaz mislim, da bo tudi nekje v prihodnosti izobraževanje, vzgoja zlasti postala drugačna. Se ne bomo več ocenjevali, bo enostavno daš. Aha, misliš, vidiš, upaš, dobro. Ja, vidim, govoriva res v daljni prihodnosti. Ja. Se morala se izboljšuje tekom človeške zgodovine. Ne? Jaz se dostikrat, mogoče se kdo z mano ne strinja, ampak mi je čudno, da se ne. Mislim, če gledamo našo zgodovino, vedno manj je nasilnih smrti, vedno manj je vojn, vedno manj zelo na boljše, pa vedno bolj moralni smo. Čeprav bi enemu, se nekdo to posluša, pa mu je zelo čudno to, kar sem rekel, vedno bolj moralni smo. Ja, veliko ljudi se ne strinja s tem. V bistvu je recimo v zadnjih 200 let več ali manj šlo vse na boljše. Ja. Ne vem, kakšen mesec, 2 nazaj sem poslušal TED Talk od, mislim, da je Steven Pinker. Sem prebral, imam njegovo knjigo Enlightenment Now. Tako je, zanimivo. Razsvetljenje zdaj. Jaz sem prvič za njega zvedel od Bill Gatesa, ker sem zanimivo od človeka, ki je zdaj kriv za vse, zarote in virus in ne vem kaj še vse, ampak njegova priporočila, bralna priporočila so izjemno dragocena in eno od njih je bil Pinker. Jaz sicer nisem nič še prebral od njega, sem pa ga poslušal večkrat. No in eno predavanje je bilo namenjeno temu, kako gre vse v zadnjih 200-300 letih res na bolje. Torej 3/4 stvari, tudi in začenši, naprimer, zdravjem. Ampak ljudje se premalo tega zavedamo, očitno v vsakemu, pa potem tudi v nekaterih več, nekaterih manj živi ta potreba ali pa koprni ta potreba po biti žrtev. Ja, res je. Lažje nam je, da smo žrtev, da se smilimo sebi, drugim in zanimivo, to nas potem, oziroma tiste, ki so takšni, še bolj povezuje. Ja, pa je izpostavitev slabega, to sem videl tendenco pri ljudeh, da verjetno to godi ego, češ jaz vidim nekaj slabega, to bom izpostavil, ostali pa niste tega videli. In imamo precej močnejšo to tendenco, kakor izpostavim nekaj dobrega. Ja. Izpostaviti nekaj dobrega ni tako zanimivo, kot pazite, tukaj je nevarnost, ki sem jo jaz identificiral, kakršnakoli to že je v družbi. In družbeno mreže to sam še potencirajo. In to se je med to krizo zelo lepo videlo in včasih me malo žalosti, ker se mi zdi, da, bom povedal direktno, da se ljudje, ki padejo v to past, ne zavedajo, kakšno ceno plačujejo za to. Res. Psihološko. Neverjetno veliko ceno. V slabem počutju, v splošnem nezadovoljstvu, ker gledaš na svet čez svojo lečo negativnosti. In nočem reči, da je vse popolno, nikoli ne bo vse popolno. Ampak tisti, ki je naravnan bolj optimistično, vedro, v dani situaciji, bo bolj zadovoljen. In tisti, ki je bolj zadovoljen, jaz mislim, saj v tem fizičnem svetu, je zmagal neko igro, če sploh igra obstaja. Ja. Lepo je o tem govoril pred kratkim najin skupni prijatelj Adrian Kezele. Govoril je o Jyotish analizi, ki jo on pripravi za vsako leto. Za leto 2022 se je zdaj na voljo tudi na njegovi spletni strani. Toplo priporočam. Traja 55 minut, ampak se res splača poslušati od začetka do konca, kot vedno, tudi vajn podcast je bil fenomenalen, še enkrat čestitam, je res krasen človek. On je recimo eden od mojih učiteljev, hvala Bogu, še dokaj pri sebi in naj mu Bog da še naslednje pol stoletja, če so približno generacija. No in je rekel, da tudi on sam opaža, koliko njegovih prijateljev je pravzaprav izgubilo razum v tem času. Se potem priporoča še nekaj dodatne literature, ampak tudi sam to opažam. Ne bom jih imenoval, ampak enostavno ne morem razumeti oziroma poskušam razumeti tudi to drugo plat. Ja. Kajti, če sam trdim ali pa izhajam
saj veš, da je poglavitna napaka prevladujoče materialistične znanosti, da ni sposobna zopet pogledati skozi Galilejev teleskop, ne? Potem tudi sebe zaisilim, da vendarle skozi ta metaforičen teleskop pogledam na ta druga videnja. Tudi nekaj knjig je šlo na to temo, spletnih informacij pa ne berem več, ker tam se mi pa res, ne samo, da bi se mi želodec včasih obračal, še kaj drugega se mi obrača, ker res potem pa človek začne lahko dvomiti v tem, je zemlja okrogla, ploščata, Vse. kaj se vrti okoli zemlje, sonca, vse, ne. Vse. In vse tudi to se bo verjetno razčistilo, ampak je težek družben problem, ker se je vse skupaj povezalo, ne samo zaradi bolezni, ne samo zaradi covida, mislim, da pač je nastopil trenutek tega prečiščevanja, za katerega pa mnogi pravijo, da je dobro. Se veš, trpljenje je na nek način gorenje, ne? In naj vsa ta stiska izgori v tem trpljenju. Zdaj, koliko bomo zaradi tega opečeni ali po domače povedano skurjeni, pa vprašanje. Ne? Tudi upam, da bo to preprečilo 6. izumrtje, na kar že tudi recimo vrsto let opozarja Bruce Lipton. Ampak tudi on je optimističen. Pravi, naj kar gori, naj trpi, dajmo se prepirati, dajmo se kregati, če je treba, ampak poskušajmo biti zazrti v isto smer in za isti cilj. In isti cilj je, če drugega ne, da premagamo oziroma da se izognemo temu 6. izumrtju. Sej materi zemlji Gaji, se ne bo ni zgodilo. Ne. Je preživela 5 izumrtij in po še enega, če bo treba. Ampak škoda nas je. Škoda, da bi človeška rasa izumrli, ker smo prišli ravno do tiste faze. Ne vem, če se vsi strinjajo s tabo in to je problem. Ja, problem je. Ker si rekel, imamo vsaj eno skupno točko, dobro je, da človeštvo preživi. Jaz poznam ogromno ljudi, ki bi se ne bi strinjali s tem in ki so črnogledi, misliš? Ali mislim, da se celo želijo, da ne bi preživeli? Kaj misliš? Ja, jaz mislim, da obstaja neko sovraštvo do človeške rase. Se pravi, to je samo sovraštvo na nek način. Ne? Tega tudi precej opažam. Ne? Pač ljudje, to je čisto moja analiza, ne? Da ne bo kdo to zelo resno vzel, ampak ljudje, ki v tem sistemu, kakršen pač je, so potegnili kratko, ne? Zaradi svoje ali osebnosti, svojih zanimanj in podobno, ne? Nekako ne morajo v ta sistem se vklopiti, kot je. Ne? In v bistvu reakcija takoj po temu je sovraštvo do sistema. Ne? In če še malo razširim sovraštvo do sistema, sovraštvo do človeštva. Kaj delamo svetu, kaj delamo živalim, mi trpimo zaradi sebe, živali trpijo zaradi sebe, zemlja trpi zaradi sebe, bolje bi bilo, da nas ne bi bilo. Ne? In jaz nisem v tem kempu. Ne? Tudi jaz ne. Težko je včasih razumeti to, ampak probaš razumeti, da nekdo pač trpi na tak način in reakcija je takšna. Ne? In sočutje je edina, sočutje pa razumevanje pa ljubezen je edina pot, da zbližaš se s takim človekom, ne pa obsojanje. Ne? In da ne bo kdo to razumel, kam midva govoriva kot neko obsojanje druge strani, ampak ne. Je samo zaskrbljenje ali pa bolečina tudi na najni strani, da se to dogaja. Ne? Se pravim, zdaj res eden od mojih projektov, če to ne zveni pregrdo, je ravno ta, da me včasih tudi malo agresivna drugačna stališča ne spravijo iz tira, oziroma z drugimi besedami, da zopet ne zbezajo na plan moj ego, zopet ta tema in da bi odgovoril na isti način, ne vem, 1000 kontraargumenti, ker to nikamor ne pripelje. Torej, še največji izraz ljubezni je verjetno, da se poslušamo. Ja. Jaz včasih napišem na Facebooku 100 ljudi, 100 čudi. To se mi zdi en tak lep slovenski pregovor. Moja mama, torej, ko rečem mama, je to stara mama. Po očetovi strani, babica, mi smo skupaj živeli v hiši, ampak ona je vedno rekla, jaz nisem nobena stara mama, pa to je govorila že, ko je bila krepko čez 80. Zato je bila ona mama in staroče je bil ata. Po mamini, moji
resnični mamini strani sta bila pa oma in deda. No, no in kar celo vrsto takih lepih modrosti imela, katerih se zdaj zavedam. Ne? In ta 100 ljudi, 100 čudi, je res, vsak ima svoj prav. Ja. Kdo sem pa jaz, da sodim, ne? Bi morda še Oliver zapel, ne? Ko sem ja, da ti sodim, ne? Prelepa pesem. In očitno mora vsak to pri sebi razčistiti, razdelati, razmisliti. Vsi ne bodo, ne? Veš, te samorefleksije je žal še vedno premalo. No in ko si me prej spraševal o študentih, to je tudi eno od sporočil, ki jim dajem, saj jim na začetku povem vedno zlasti brucem, da bodo na mojih predavanjih verjetno poslušali več tistega, kar na prvi sluh ali pa pogled deluje kot pridiga, pa ni mišljeno kot pridiga, nobenih klicajev ni pri mojih mislih, ne? Ampak je vzgoja. Za neko izobraževanje lahko sami upravite. Jaz sem za vse svoje predmete napisal učbenike, ga odprete, preberete, nič več, nič manj ne bom zahteval recimo na kolokvih izpitih, ki so pač nujno zelo, ne? Ampak vzgoje pa manjka. Pa z dolžnim spoštovanjem do staršev, ampak če sebe vzamem za primer, ko sta moja otroka odraščala, sem imel premalo časa, da bi jih vzgajal, je to večinoma upravljala moja soproga. Ne? Zdaj seveda potem sem poskušal v kasnejši fazi to nadoknaditi, zagotovo bom še bolj nadoknadil, če bojo nekoč vnuki, ne? Ampak to je tudi zopet nek naraven potek vsega. No, pri študentih je pa drugače, tam pa lahko to popravim. Ne? Zato je te vzgoje, to je ena od vzgojnih metod, se mi zdi, je opozarjanje na nujnost samorefleksije. Ja. In še druga, ta pa že izhaja iz moje osnovne profesije, torej da sem pravnik, pravim, vsi se spoznamo danes na pravice, ne? Vsi se bobnamo po junaških prsih, pravico imam do tega, pravico imam do onega in tako naprej. Kaj pa dolžnosti? Kaj pa dolžnosti? A veste, da je dolžnost druga plat medalje, vedno celo v ustavi to piše, ne? Da so naše pravice v bistvu omejene v primerih, ki jih ustava navaja, ne vem, od pripora in tako naprej, ne? Z pravicami drugih. In seveda, čim je pravica drugega, že ta pravica drugega pri tebi prvič pravico omejuje in hkrati ustvarja dolžnost. Torej, recimo, primer, svoboda govora, ja, nedvomno izražanja pravica, ampak na drugi strani ima sleherni človek pravico do dostojanstva. Torej, do kje lahko ta svoboda izražanja sega. Ne? In zopet imamo tudi med pravniki drugimi tiste, ki pravijo, da mora biti ta svoboda izražanja tako rekoč neomejena, da je to eden od najdragocenejših proizvodov, če grdo rečem, francoske revolucije. Tako, ne? S tem se jaz strinjam. Lahko se pol predebatirava, kam me zelo zanima tvoj pogled. Ja, jaz pa tako, no, jaz se tudi strinjam. Jaz mislim, da je prav, da vsak pove svoje mišljenje, ampak ko rečem svoboda, s tem impliciram vljudno izražanje. Je lahko energično, je lahko zaradi mene tudi agresivno, mislim, agresivno v smislu z energijo, klicajev ali ne vem, velikih črk. Ne? Ne vem, če so se zadnjič pogovarjala o tem, da je celo neka francoska sodba, ki je velike črke v elektronski korespondenci označila za kričanje in torej nespodobno komuniciranje. Ne? Za klicaj je tudi lahko tako, ne? Sploh če jih je več. Sploh če jih je več, ja. Vedno se pa ne moramo tega izogniti. Tudi sam, kdaj velike črke uporabljam ali pa tudi klicaje. Tako da, ja, s tem nimam problemov. Problema pa imam, ko ljudje postanejo žaljivi. In tudi mislim, da ko gre za javne osebe, res je, da morajo imeti tršo kožo, ker so pač javni funkcionarji, tako, ampak ne brezmejno.
Zdaj, ali sem za to, in to mi boš pa ti odgovoril, prosim, pristranski, ker sem bil pač dobrih 5 let v tej zgodbi, ne, kot politik, ali ne, to pa ne vem, kaj ti misliš. Mogoče sem zaradi tega še vedno malo občutljiv, pa se identificiram, ne vem, z nekim ministrom, poslancem, ko berem, kako ga, naprimer, zlasti na Twitterju, ne, žalijo na levo, desno, skratka. Ja, jaz se strinjam s tabo, da bi bilo boljše, da je nežaljivo. Ne? Edini problem, ki vidim v praksi, je, kdo bo definiral, kje je meja. To je res. In tukaj vse se podrene. In jaz mislim, da če nočemo imeti centralizirane avtoritete, ki določi, kje je meja, jaz mislim, da moramo vse pustiti. Ja, meja pa cenzura, ne? Ja, meja pa cenzura in tukaj bomo zelo težko najdel pravo mejo. Ne? Glede tega, ki je pa hujskanje k nasilju ali pa neke stvari, ki so neposredno povezane z nasiljem, ne, to pa je zelo jasna meja. Ne, in to je meni tudi opredeljen v pravu. Ne, ne smeš se dreti gori v nekem objektu, kjer je veliko ljudi, ker boš povzročil paniko, ogrozil boš življenja, ne smeš bomba kričati na letališču in podobno. Ne. To se ne more človek sklicevati na svobodo govora. Ne. Ampak take stvari, sploh na internetu, izražanje mnenj na kakršenkoli način, jaz mislim, da bi bilo bolj koristno, da bi družba dobila tršo kožo. Ne. Sam lahko je meni to reči, ker nisem bil v tvojih čevljih, ne. Ampak tako intuicijo imam, ne. Da v zgodovini, ko se je dogajala cenzura, vedno sem videl po svoji analizi slab outcome, slab output. Če smem eno vprašanje postaviti. Seveda. V tem kontekstu, recimo, meni se je nekajkrat zgodilo, hvala Bogu, res malokrat, odkar sem zopet na Facebooku, zadnje pol leta, in kot si sam rekel, kar intenzivno, ne, začel sem na priporočilo Marjana Ogorevca, še enega učitelja, ne, ki je krasen, in rekel mi je, da če želim promovirati svoje knjige, ne, tako kot jih on, da je najboljše, da to počnem na Facebooku. Je rekel, Twitter je preveč političen, zmerljiv in tako naprej, Instagram je preveč razkazovalen, ne, torej ustane Facebook. No, seveda potem menda ustajajo še drugi portali, ampak ne vem, kaj jih ne poznam. LinkedIn poznaš, ne? No, LinkedIn, bravo, ja, LinkedIn tudi. No, LinkedIn je recimo pa primer spletnega portala, kako bi ga imenovala, kjer je pa res zanemrljivo malo grdih besed, zmerjanja in tako naprej. No, ampak da se vrnemo nazaj na Facebook, kaj bi naredil v mojem primeru? Recimo, da je objava zelo preprosta, srčna, lepa. Po tvojem mnenju? No, pa bom dal primer. Ne, pa recimo, da bom rekel samo... Za nekoga je bila verjetno žaljiva. Ja, ampak in tukaj imamo že problem. To je zanimivo, da bi nekomu bilo žaljivo, če rečem dobro jutro, krasen dan, želim vam lep vikend, ampak morda je v taki stiski, da se mu zdi... A pa misli, da sarkastično misliš? Ja, ne, milijon enih. Bom rekel malo vulgarno, ne? Lahko je njemu, kam ima polno rit. Vse ima vse, ne? Recimo, da me pozna. Pa seveda se nič ne pritožujem, res mi je vse vravo, seveda imam probleme, tako kot ima vse ostali. Ampak, če se to ponavlja, a bi ti s takim človekom še naprej komuniciral, si vzel čas in tako, ali bi ga v neki fazi tudi blokiral, ne? Nazadnje Facebook omogoča zdaj to, da se enostavno s takim človekom ne ubadaš, in tu bom samo citiral torej enega od mojih na novo odkritih učiteljev, zato sem prinesel tudi knjigo s seboj, to je Patanjali, ki ga tudi Kezele precej obrajta, tule imam, se ne vem, se še prikazujeva ali kaj. Verjetno se vidi. Ja, to je eden od številnih komentarjev, ampak mislim, da ga je priporočal Wayne Dyer, pa sem zato to zbral. No, in te Yoga sutre so veliko odkritje, prvi zato, ker je to bistvo joge, duhovnosti, in je tu izjemno malo govora o fizični jogi oziroma hatha jogi, ne. Enkrat, dvakrat je omenjena, on izhaja iz raja joge, no, ampak ena od sutr, ne, teh biserov na sukancu je naslednja, pravi, in tudi Sačidananda
svetuje, da je to bistvo, da če bomo samo to sutro upoštevali, da smo naredili že veliko, pravi tako. Dajmo biti do srečnih ljudi prijateljski, srečni, do nesrečnih sočutni, do krepostnih radostni in do zlobnih ravnodušni. No in zdaj pridemo do tega, ne? Zlobnih ravnodušni. V meni je, jaz imam potrebo, da tudi zlobne ljudi poskušam preuzgajati. Ne vem, če je to je zelo močna beseda preuzgajati. Drugače bom poskušal, da jih skušam razumeti, da skušam toliko časa na njih pozitivno vplivati, da bodo vendarle drugačni. Želiš, da so drugačni. Želim, da so drugačni, ampak zdaj seveda vprašanje je, a imam to pravico, da jih želim predrugačiti? Pravico imaš, ne? Sama boš uspešen, pa boš sam pokasiral trpljenje, če ne boš. In zdaj me res zanima, ker zagotovo si imel tudi ti kakšne take primere, čeprav težko verjamem, ker si tako prijazen človek in vse, ampak kaj bi z njimi naredil? Recimo, bi še naprej toliko časa se z njimi recimo pisno pogovarjal po spletu ali kaj? Ja, jaz imam ogromno takih primerov, čez ustvarjanje tega projekta. Ne. Ja, sem prijazen, ampak rečem mnogo stvari in če rečeš mnogo stvari, se mnogo ljudi ne bo strinjalo. Ne. To je pač, gre z roko v roki in to je treba res razumeti. Ne. Jaz v bistvu tako objavim, pa ne gledam, ne ukvarjam se z komentarji in to je to. Prav, dobro. To se nekako opazil, da je najbolj zdravo, najbolj koristno. Blokiranje pa nikoli ni prišlo na pamet, ne? Ker jaz vedno rečem, da najboljši protistrup slabim idejam je sončni žarek. Ne skrim. Ja, v bistvu v tem primeru sem bolj mislil, da se dajo na plano, da se jih ne skriva slabih idej, po mojem mnenju. Ne se jih da na plano, pa se bo že na polju soncem to vse uredilo. Ne? Se pravi, dobre ideje bojo preživele, slabe ideje ne bojo preživele. Ne? To zatiranje slabih idej jim daje več moči, se mi zdi. No? Tako da blokiranje iz tega razloga nikoli se nisem posluževal, pa tudi, če bi nekdo res bil žaljiv, ne? res žaljiv, bi vseeno pustil. Ne? Naj bo to tam. Vse to nisem jaz. Tudi če recimo žali poimensko neko osebo, ki je sicer tebi recimo draga, ali pa saj da jo poznaš. Aha, neko družinsko. Družinsko ali pa tudi čisto prijateljsko, torej da ne gre za poseg v tvojo sfero, ne? Da bi recimo lahko rekel, da se počuti tvoj ego, kakor ga pač je, ampak kot rečeno, če ga jemljamo kot svetlova tema, vedno je. Ne? Vprašanje je samo, kako je izpostavljen. Potem je to ena stvar, ampak se mi zdi, da je vendarle razlika, da če pa nekomu preprečiš, da bo še naprej izkoristil tvoj portal za to, da bo izkazal sovraštvo, bodi si do nekega politika, političnega nasprotnika ali kogarkoli, to imam bolj v mislih. Ne? Zdaj, ali je moja dolžnost, pravica, da to preneham ali pustim, ne vem. Zagotovo pa se je pa že zgodilo, no? To sem pa ponosen, da me je že mikalo, da bi nekoga utišal v smislu digitalnosti. Ne? Blokiral, ja. Ampak potem sem videl, da gre zopet za nek moj napuh, za ego in sem pustil. Kaj pa, če ga na čaj povabiš? Ja, zanimivo, to sem prej pomislil. Ne? Tudi to bi bila varianta. Ampak so te časi, ne, da se manj vabimo, manj se družimo, čeprav to se bo zdaj, upam. No, pa na Zoom klic. Recimo. Ja. Ker jaz mislim, da to je v bistvu čist nekaj nepričakovanega za tisto osebo. Točno, šokiran bo mogoče. Šokiran, ponavadi se ne odzovejo vabilu. Ti si to že storil? Ja, večkrat. Pa sem tukaj se tudi pogovarjal. En gospod je celo bil na mojem podcastu, ki je leta in leta negativno komentiral moj podcast. Včasih je bil žaljiv. Včasih je bil žaljiv do gostov. Nisem nikoli nič vzel osebno, ali pa tudi nisem mislil, da moram jaz te goste zaščititi, ali pa kakorkoli. Tako vsak mora že sam. No. In so posnela epizodo, smo imeli dialog tukaj. Super. Tako da
tega, jaz mislim, da tako je pri meni funkcioniralo. Odlična ideja. Misliš, da bo imelo enak učinek povabilo na kavo? Ja. Jaz sem pa egoističen, oziroma pristranski, ker imam kavo rajši kot čaj. Čeprav seveda imam tudi čaj. To bom storil in ti bom poročal. Ja, je zanimivo. Res je. Ja, ker kaj pa je drugega, kaj zbližuje ljudi, kot to dialog. Sončni žarek. Zopet mi pade na misel krasna prispodoba Marka Twaina, ki je rekel glede odpuščanja. To sem prebral nekje v krasnih knjigah Wayna Dyerja, pravi, odpuščanje je von vijolice na peti čevlja, ki je to vijolico poteptalo. In se mi zdi tako res, ne? Torej, von po vijolici pa vendarle ustal. In ta von je tisto, kar gre naprej. Čeprav je vijolica poteptana, čeprav je tu nek krut čevelj, peta, ampak gre naprej. Krasna. Zadeva, sej, to, mislim, zelo super smer mi je ful všeč, je, da ko ljudje v nas zbudijo nekaj, če imam to srečo, pa če imam to milost, da se tega spomnim takrat, da usmerim pozornost stran od njega v sebe, in res probam najti tisti delček, ki se je v meni užgal. Kaj mi ta človek, kaj me zdaj moti, zakaj me moti in kje imam jaz še za spustiti kakšne stvari, prepričanja, koncepte ali pa ego, ki sva ga večkrat omenila. In taki ljudje so lahko dar, prav zares, na tvoji poti tega, da se učiš mislim, da se osvobajaš vseh konceptov pa prepričanj, kako bi moglo biti, kakšne ideje bi mogli drugi imeti, da bi vsi živeli v sožitju. To so zelo nevarne ideje. Kakšne ideje bi drugi mogli imeti, da bi vsi bili v sožitju. To je moja ideja. To je v zgodovini bilo zaradi te ideje tok krvi, tok trpljenja. In to je največji strup, ki ga lahko piješ. Oba verjetno opažava na LinkedInu, pa tudi drugod, da neke vrste razsvetljenost ali duhovnost kar intenzivno pronica v poslovni svet. Ti si uspešen poslovnež, verjetno tudi še. Kako sam opažaš, če smem reči, to duhovnost, tvojo prebujenost pri drugih je nalezljiva, vidiš še več tega v krutem, če smem reči, gospodarskem svetu. Doktor Gržan govori o hrematizmu, kot nasprotje ekonomiji. Ta izraz je pobral v antiki, ki pravi, da je ekonomija pač negovanje hiše, celo beseda sama, upravljanje z dobro, da je to nekaj čist pozitivnega, dobrega. Hrematizem je pa najbolj enostavno povedano pogoltnost manjšine. Smrtni greh celo v krščanstvu, pohlep. Zdaj, imamo takšne in drugačne poslovne svetove, čisto ekonomske in tudi hrematistične. Ti po moje poznaš vse. Ne, bolj ta del pozitiven. Ekonomski, recimo. Ja. Ekonomski, rečemo temu. Izjemne stvari se dogajajo. Jaz mislim, da en del je ta, da duhovnost prodira v zahodni svet zelo intenzivno, zelo hitro. Ljudje so vedno več imajo ekonomskih virov in vidijo, da tam ni ultimativne zadovolitve. Se pravi, ko človek pride do točke, ko ima vse, kar si je kadarkoli predstavljal, finančno, materialno, pa vidi, da še vedno nek košček manjka znotraj. Ni to. Začne posegati po drugih svetovih. Doskrat je to duhovni svet. In to se dogaja zdaj pri mladih podjetnikih, vsaj kakor jaz vidim. In to je ful pozitivno, ker zraven je pripeta vedno še morala, zraven duhovnosti. In morala je dobra za vse nas. In velik del tudi delajo psihedeliki, sploh pri mladih, pri podjetnikih, jih to zanima, tam dobijo mogoče prvo tisto uvid ali pa pomočjo prst v to pokrajino duhovnosti. Vidijo, ni tako, kot sem mislil,
da je, a ne, ali pa da ni vse samo materialno, ne. Obstajajo še drugi svetovi v moji psihi, ne, ali pa jaz sem dosti bolj povezan z drugimi, kot sem si prej mislil, ne. In to absolutno vpliva na ravnanje v biznisu, ne. Avtomatsko. Si imel še kakšno izkušnjo z ayahuasko? Ayahuaske nikoli nisem probal. A ja, nisi probal? Ne, nikoli. Nikoli. Jaz Druge? sem, gobe, LSD, ampak to je že dolgo tega, mogoče 1 leto celo. To zelo počas, da vzemam, pa celo malo za rezervo. Torej nisi več tako navdušen, kot si bil? Zelo sem navdušen. Še vedno? Ja, ampak ni potrebe. No, ena od novosti, če smem reči. To sem te hotel vprašati. Ja. Se ne pridem sploh do prvega vprašanja. Ja, kaj, težko je zvabiti žabo v mlako, ne? Jaz včasih rečem, super. Da povabiš k besedi, ne vem, pravnika, profesorja in še bivšega politika, to je neke vrste samomor. Ne? Pol si v vodi in si riba. Jaz sem riba, ja. Ampak jaz sem probal gobice, čarobne. Ne? Aha, to je v bistvu psilocibin. Prvič, se pravi, 2 leti nazaj sva se pogovarjala, takrat nisi imel izkušenj. Nisem imel nobenih izkušenj, razen tiste klasične v mladosti, z kanabisom oziroma z travom. Alkohol pa je to. Pa dobro, alkohol itak sem že kar nekaj časa opustil in mi seveda ni žal, ker mislim, da sem zdaj recimo, da je že približno skoraj 5 let, odkar sem čisti abstinent, mi je to omogočilo res še en preskok više. Absolutno. In tudi vse splošno, no sej, vem, da imaš tudi ti izkušnjo družinsko na tem področju, pa nič te ne razgaljam, zdaj, ker sem prebral čudovit intervju v Siolu, na Siol.netu, sem se precej iskreno razpovedal, ker mi je bilo res všeč. Ja, hvala ti. Ker v teh stvarih je treba govoriti. Absolutno. Tudi jaz danes, jaz sem se včasih skrival, pa se neko, ne pijem več, zato ker sem na dieti, zaradi tega onega, potem pa povem. Dobro, zdaj pa niti več ne razlagam. In to je razlog, da si lažje duhovno se... In preveč sem pil. Ja. Jaz sem v enem obdobju enostavno, ne vem, morda sem bil že na poti tvojega očeta, ne vem. Ja. Ampak preden se je zgodilo tisto, da bi res presegel mejo, odkudar ne bilo povratka, sem se odločil, da je to konec. Kako si se odločil? Kar? To me zelo zanima. Mogoče bo komu tudi koristilo. Predvsej je pomagala moja Ester, ker me je na to opozarjala. Pri meni je šlo pač za zlorabljanje te substance čisto iz družabnih, poslovnih razlogov. Bil sem v gospodarstvu, kjer se je včasih precej pilo. Mislim, da je zdaj drugače, ne? Da se bolj pazi na to, ampak včasih tudi se nihče ni kaj dosti obremenjeval s tem, da moraš potem recimo ti, ki si sodeloval pri pitju na kosilo ali večerjo, potem goste odpeljati na letališče, kamorkoli že. Pa smo recimo raje varčevali pri šoferjih, kot da bi malo pazili, kaj kdo dela. Potem seveda je bila politika, kjer je bilo tudi več stresa, pa tudi precej tega, mislim, da je tam poleg alkohola še kaj drugega. Ne? Potem pa neke vrste šok, luči se ugasnejo, nisi več na odru, pa si zopet skoraj da depresiven ali pa depresiven. Pa je to. In sem ugotovil, da je tega enostavno preveč. Jaz sem se zalotil že kar, da tu in tam kaj popijem sam. Ne samo v družbi. To je pa zelo nevarno. Ne? Ja. No in ker sem v to srečo, da me je večkrat precej strogo na to opozarjala soproga, jaz recimo kot vinjen nikoli nisem bil fizično nasilen. Bil sem pa verbalno, pa se tega nisem zavedal. Je jeza neka ven. In zanimivo, da je bila ta verbalna agresija več ali manj samo doma prisotna. Zdaj, mogoče je to tudi slaba vest,
Veš, prideš recimo zvečer, ne vem, ob 10 domov z neke večerje, z neke poslovne zabave ali pa kakšnega drugega dogodka, se zavedaš tega, da si preveč popil in potem imaš a priori že tisto, zdaj pa kaj bo žena rekla, kaj, ali pa bo, ne. Zanimivo, kar se tiče otrok, je bila hčerka bolj tista lakmusov papir, torej sina ni nikoli to motilo, čeprav se je potem kasneje tudi sam odločil in evo, pri približno tvojih letih oziroma mlajši, tudi mislim, da že večkrat eno leto več ne pije, kar je pa sicer zelo priporočljivo, če delaš v Dubaju, tam, kjer v muslimanskem okolju, ne. Čeprav je bolj sproščeno. No in moram reči, da sem imel tudi kar nekaj terapevtov v smislu, da bi svoje pitje omejil. Od samohipnoze do bolj radikalnih metod. Recimo na ta način so se spoznala z doktorjem Perkom, ki je bil tudi tvoj gost in ga jaz izjemno spoštujem. Ampak, ko sem bil recimo samo 14 dni v njegovem tako imenovanem programu, ne, sem ugotovil, da pa vendarle ni tako hudo z menoj. Ne? In da zaradi ostalih zgodb? Zaradi ostalih zgodb, ki sem jih slišal, in da imam vse, kar potrebujem, da se te razvade, ne bom rekel bolezni, tega strupa v sebi, sam znebim. In nekega dne povem Ester, človek si take datume celo zapomni, ne, to je bilo junija 2017, pred seboj sem imel službeno pot v Sarajevo in sem ji rekel, ko se vračam iz Sarajeva, torej tisti dan prej, mislim, da je bil 27. bom v Sarajevu malo simbolično ubil ta zadnji kozarec alkohola. In to sem storil, ko simbolično, ko sem prišel zvečer pozno v hotel po neki večeri, tam smo bili na obisku pri kolegih prometne fakultete, sem pogledal, kaj je v minibaru, ne vem, bilo je neka žganica, sem jo popil in od tistega časa nisem niti bombona z alkoholom več zaužil in popolnoma nobene potrebe in je to res nekaj, kar zdaj rad povem, če komu pomaga, kako to doseči, torej zagotovo je pomagalo kar nekaj drugih okoliščin, recimo meditacija, iskanje miru in kar naenkrat, ko ni bilo več alkohola, je bilo več miru v meni. Neverjetno, kako te sicer na prvi pogled omejitev svobode prepelje v bistveno večjo svobodo. Mislim si, ne moreš, kakšen občutek je bil to, da greš lahko recimo kadarkoli, kamorkoli z avtom, pa ti ni treba razmišljati o tem, ali bo en kozarec preveč ali premalo. Fenomenalno, da nimaš nobene slabe vesti več pred najljubšimi, najdražjimi. Čeprav zanimivo, prvih nekaj mesecev se je to še kar pojavljalo pri meni. Sem prišel domov, pa sem gledal ženo, pa sem rekel, zdaj sigurno misli, ker sem bil v neki družbi, a mi še zaupa. In potem kasneje, ko so se o tem pogovarjali, ni bila 100% prepričana, da mi bo samemu uspelo. Ne? Ampak potem je in toplo priporočam in tudi vabim kogarkoli, ki meni, da ima težave s prekomernim pitjem in uradno jih ima menda 250,000 Slovencev. Zdaj, če poslušamo doktorja Perka, neuradno je 500,000 milijona. Seveda 500 milijona, tudi vsi ostali, ki so prvič prizadeti zaradi tega in drugič, ker je to nalezljivo. Ne? Če to razširva, je 2 milijona. Ja, skoraj da. Ne? Ja, smo vsi v bistvu v stiku s tem, v bistvu z negativnimi posledicami te substance, ki ima na družbo. Je pa spet, recimo, včeraj sem bil na prednovoletni večerji fakultete, seveda moram kar povedati, striktnim upoštevanjem teh PCT pogojev, tako naprej, take navada, ampak jasno, po moje sem edini človek, ki tam ni pil, ne? In včasih
me je motila taka druščina, kar je verjetno čisto normalno, ne. Druščina, ki ne pije, ali druščina, ki pije? Ne, ki pije. Torej govorim recimo v mogoče prvih mesecih ali pa prvem letu, morda 2 abstinence. Ja, verjetno se je podzavestno dogajala ta želja, jaz bi tudi, ne, in potem avtomatično, zopet gre za tisto, kar sva prej omenjala, da zdaj pa kar naenkrat, ko ne piješ, si pa boljši od drugih in zaradi tega druge ljudi kar nekako preziraš, ne. To je tudi zelo slabo. Ja. Saj sem bil sam, lahko bi rekla še do nedavnega, ne, čeprav je že toliko časa od tega. Tako da jih poskušam razumeti, tudi jim nič ne pridigam, ampak je pa naprimer simptomatično, zadnjič sem naredil en poskus na Facebooku, obstaja neka organizacija, Zavod Vozim, ki pomagajo, da grejo potem ljudje po tiste, ki so preveč popili, da saj oni ne vozijo, imajo zelo močno tudi oglaševalsko akcijo, no in sem jih podprl, saj že večkrat, in objavil njihov video tudi na svojem portalu, no in običajno je teh všečkov in komentarjev na stotine, ne. Tokrat mislim, da jih je bilo vse skupaj, 5. In sem potem celo dopisal še v svojem se rekel, kar poglejte, kakšen odnos imamo do alkohola, glede na število komentarjev spodnjih in všečkov. Pa sem mogoče malo računal, da se bo zdaj vendarle kdo oglasil. Ne, to je tabu tema, to je nekaj, kar ljudje ne marajo. Ampak vsak mora sam do tega priti. No in samo še, da povem, da se vrnem pa zdaj nazaj na te gobice. Te gobice so bile en poskus. Kako si se pa lotil tega? Si terapeuta vzel sam? Te kdo čuval? Sinom sva se odločila, prednji je odpotoval, da to probava in ni bilo nič, ne vem kaj takega, seveda bila sva še bolj zgovorna kot sicer. Aha, okay. In zdaj, vprašanje je verjetno tudi moči, ne, te substance. Ker mi je tudi on to povedal. Jaz res, da sem malo predsodka, ne, ker mogoče tudi zaradi alkohola, ampak sem bolj odprt za te reči, kot sem bil recimo med najnim zadnjim pogovorom, se spomniš, so se kar malo dajala, ne, se neko psihodeliki pa nikakor ne. Nisem tako razumel, kot si zdaj rekel, nikakor ne. Mogoče ne, spomnim se tudi, ko sta se pogovarjala še z enim krasnim človekom, Ernstom, o AIQ metodi, ne. On je bil tudi, kar se tega tiče, torej sicer je malo bolj favoriziral alkohol, mislim, da glede alkohola ni imel kaj pretirano pripomb, ampak glede drugih substanc pa mislim, da je bil bolj rezerviran, ne. Ja, se je rezerviran tudi glede meditacije, ne, ampak točno, to midva sva se pogovarjala že vse skupaj 6 ur, 7 in sva te stvari precej razčistila, ne. Pri vsaki stvari sta 2 plati, ne. Če je en kovanec, recimo temu meditacija, imamo 2 plati tega. Ne? Ja. Odvisno, kako se človek tega loteva. Ne? Se lahko rečemo, na vsak način je dobro, ne? Ampak meditacija z načinom pobega nekam, pobega od fizičnega sveta, lahko tudi škodi, ne? Ker v bistvu je to nov konflikt znotraj človeka. Ne? Meditacija je pa, kot jo jaz vidim, ne? Razvozlanje konfliktov znotraj človeka in avtomatsko pride mir. Ne? Nek praktikant meditacije pa ob začetku tega udejstvovanja želi mir. Se pravi, želi pikirati na tisto neko izkušnjo, na nekaj dobrega in v bistvu to je že samo po sebi konflikt, nov konflikt. Se pravi, ne sprejemam tega, kar je. Nimam miru. Zdaj nisem miren. Seveda ne, to je druga misel. Tako. Moram biti miren, moram imeti transcendentalno izkušnjo, moram imeti ne vem kaj. Tako. Ja, to je ena od osnovnih napak. Fokusiram biti na dihanje. Ja. In potem nisem in ustvarjam znotraj sebe konflikt, ne gre ti dobro, ne gre ti dobro. Bolj se potrudi, ne? In v bistvu na silo meditiraš, kar je v bistvu tek v nasprotno smer, kamor želiš teči, ne? V bistvu nikamor ni treba teči, ne? Treba biti pri miru. Tako je. In spremljati vse, kar je. Ne? In iz njegovega vidika, ne, če se navežem nazaj na psihedelike, ja, vidim, lahko se to zlorablja. V zelo malih ali pa redkih primerih lahko prihaja do zlorab. Ampak jaz mislim, da potencial tega orodja ali pa tega kovanca, a ne, je v bistvu mnogo, mnogo večji.
ne, to, da zreducira človeški ego, odpre nekoga, magar na silo, ne, da prvič vidi to, kar prej ni mogel videti v življenju, mislim, da je zelo koristno za človeško psiho. Ne. Ampak to je spet moje mnenje. Ne. Ja, ti si večkrat omenil, da je tebi marsikaj odprlo, da pravzaprav celo za intervju v Siolu si rekel, da ne bi bil tu, kjer si, brez teh izkušenj. Ne. Absolutno ne. Smem vprašati, kaj pa še recimo, kdaj vzameš ali ne? Mislim, da se to enkrat do dvakrat na leto s terapeutom. S terapeutom vedno, to je drugače. Ja. Ja, jaz imam take izkušnje, ki so včasih zelo težke. In potrebujem nekoga, da mi v tistih trenutkih drži fizični svet pod nadzorom. Ne? Da se lahko jaz ukvarjam z notranjim svetom. Ne? Ker ta fizični svet se začne kriviti, čas se začne kriviti, prostor se začne kriviti in jaz se ne morem še ukvarjati, a je tukaj vse v redu. A si varen ali nisi varen, recimo, ja. In oni temu rečejo, to je Stan Grof, leta in leta so se delale raziskave na tem področju. Temu človeku se reče varuška. Sitar. To ni terapeut v smislu, da ima midva zdaj neke pogovore, pa on mene vodi v neke smeri. Ne. To je zelo samo držanje prostora, oni rečejo. Ali pa jaz sem dostikrat to začutil, ta človek mora biti res potopljen v neki ljubezni. In v bistvu tebi omogoča ta prostor, da se samo zdraviš. Ne. Tako da na ta način se lotevam tega, sem pa mnogo bolj pazljiv, to se je v zadnjih 2 letih spremenil, pri promociji tega. Ne? Jaz rečem, da je meni to zelo koristno. Jaz mislim, da je za človeštvo, če bomo ta orodja znali uporabiti na moralni način, da bo en kvantni preskok v zavesti. To je moje mnenje. Sem pa previden glede tega, da bi v ljudeh vzbudil neko tako željo, ki je zelo nestrpna, da bi to čim prej probala. Ja. Ker ogromno mladih to posluša in me tudi kličejo med tem, ko tripajo. Ne? In je tako zelo zanimiva interakcija imam. Ampak ja, vsak mu rečem, to je neka zelo uporabna metafora, to je kot operacija kolena. Ne bi se tega lotil sam doma, šel bi nekam ali pa poskrbel bi za higieno, nekoga, ki ve, kaj dela in podobno. Prej ne bi jedel, ker bo šel po narkozo. Se pravi, nek namen, neka priprava, nek dober namen vzpostaviti malo prej. Ne na zabavi to delati, ne delati kar tako. Da se ne spremeni v alkohol, recimo ta substanca, ker čeprav pri alkoholu jaz mislim, da tega nadzorovanega uživanja v bistvu ni, da bi rekel, zdaj se ga bom pa napil nadzorovano. Ok, mogoče tudi lahko kot za poskus, ali pa da vidimo, kako, če bi preučeval svojo zavest, pa bi potem spraševal druge, ne vem, da bi bil toliko zavesten, da bi rekel, zdaj pa res želim videti, kako se spreminjam od treznosti do prvega, drugega kozarca, nekaj podobnega, kot smo mi recimo imeli prispodobo pri potapljanju, pri globinski bolezni je veljalo, da ne bi vsakih 10 metrov bilo za en martini, to pač so si kakšni Američani izmislili, ampak je res, jaz se spomnim, zato recimo je varno potapljanje nekje maksimalno do 40 metrov in jaz se spomnim, samo enkrat me je varuh, če bi lahko rekel, ali kako se rekel? Varuška, on je gledal to, da je kar krepek, bi težko pogoltno ta izraz, da je varuška, ampak drugače je dolgoletni inštruktor potapljanja, reševalec podvodni in tako naprej, policaj po profesiji, je vedel, da me mika, da bi šel globje, in rekel, v redu, glede na to, da imaš tudi meni, da imaš že licenco P3, kar pomeni, da praktično sem bil že asistent inštruktorja, da gre lahko že za obliko tehničnega potapljanja, sva šla nekje na recimo 55-56 metrov globoko. In takrat se spomnim tega. Takrat sem pa prvič opazil, pa sva bila mogoče na tej globini minutko.
ker potem porabiš pol ure, da lahko varno prideš na površino za dekompresijskimi postanki. Ne. Takrat sem prvič videl, kako sem se spremenil, kako je res to vplivalo na me, ampak to sem opazil šele takrat, zanimivo, toliko zavesti mi je ostalo, kajti bil sem pretirano previden, skrben. Ves čas sem nekaj preverjal. Aha, na računalnik zdaj globina taka, tretje. Skratka, če bi bilo normalno, da to počnem, ne vem, na 1 minuto, 2 minuti, sem jaz po mojem vsaki 10 sekund nekaj delo. Ne? In to je bil znak. Ekstra previdnosti. Ekstra previdnosti v nekem ushičenem stanju sicer, ne? Ja, malo je tukaj strahu, pa malo te excitementa, kako se reče, ne? Nekaj te lahko ubije, ne? In imaš malo spoštovanja do tega. Ne? Ja, seveda. Celo gre kar v fokus. Ne? Mi smo zadnjič streljali s pištolami, ne? Pa puškami. Prvič v življenju sem s ta pravimi. Ne? In imaš izredno spoštovanje do nečesa, kar lahko človeka ubije. Ne? In čutiš, da je telo zelo v pripravljenosti, zelo fokusirano. Nisi tako zasanjan, pa malo strelaš, ne? Ampak te zelo prizemlji. Ne? In take stvari je koristno. Ne? Ko si to omenil, jaz tudi nimam ne vem kakšnih izkušenj raznih iz vojske, streljanjem, pa mislim, da smo imeli celo na gimnaziji neke vaje ali kaj je bilo pri obrambi, ko je bilo to, ampak potem, ko sem se zaposlil, ko sem prišel iz tujine v pozavarovalnici, smo imeli nekega partnerja, ki je delal za znano avstrijsko zavarovalnico, bil je pravzaprav eden od glavnih menedžerjev, ki me je vabil, naj pridem k njemu, da bova streljala z znamenitim Magnumom 44. Ne. Sem streljal z njim. A si streljal, tisto mora biti grozljivo. Ne. Neverjetno. Torej, jaz nisem se nikoli odzval, ampak zdaj prihajava pa do temačne plati zgodbe. Človek si je vzel življenje s tem revolverjem, potem kasneje. Prav s tem Magnumom, s katerim prav ta človek pa je vedno deloval, se to ponovadi je tako v redu, tako, ampak sem rekel, kakšen splet okoliščine, sam bi se kaj slabše počutil, če bi vedel, da sem prav s tistim revolverjem tudi segel, ampak izkušnja mora biti pa, ker to je še vedno ena najmočnejših pištol na svetu. Ne? Če ne, z 2 rokama je treba držati, ker je kar sunek gor, ne, in lahko te v glavo. Zajadrala zdaj že. No, ampak psihedeliki. To bi še rad povedal, da sem vesel, torej Stanislav Grof je med drugim tudi ekspert Galilejeve komisije, kar kaže na odprtost, ne. Drugače pa, saj to veš, je bil velik promotor Aldous Huxley, znamenite družine Huxley, ne. S to družino se Jules Evans precej ukvarja, da bo njegova nova knjiga namenjena temu in tudi v veliki meri psihedelikom, ampak tisto, ker je bilo eno od mojih novih odkritij, je bila pa knjiga The Island, torej otok, ki zanimivo nikoli ni bila prevedena v slovenščino. Imam tukaj, izvod. Jaz jo tudi v knjigi citiram, pa ne vem zakaj, ne nazadnje je to njegova zadnja novela. Mislim, da je šla ravno leta 62, torej malo, par mesecev preden sem se jaz rodil. No in na tem otoku, če si prebral, se preveč ne smeva povedati, da ne bova ljudem spoilala, ampak v tej idilični, budistični ali pa tantrični skupnosti, ki živi na tem eksotičnem otoku Pala, ki se imenuje, seveda uživajo tudi gobice, poleg vsega ostalega, in zanimivo, kako družba funkcionira, celo ptiči letajo po gozdu kot neke vrste papige in stalno opozarjajo ljudi, here and now, boys, torej tukaj in zdaj, na čuječnost in vse ostalo, ampak da ne bova preveč povedala, ne vem, če si prebral knjigo, ampak je res dobra, in jaz upam, da sem tudi zato, ker sem jo v knjigi malo širše opisal, da bom koga vzpodbudil, da jo prevedejo, ne nazadnje Aldous Huxley ni kdorkoli, zakaj bi brali samo Krasni novi svet ali še kakšne druge knjige, ne nazadnje tudi zanimivo, kako je pisal o mirovništvu oziroma o državljanski neposlušnosti, kar je mogoče Brave New World? Brave New World kot Krasni novi svet. Zanimivo, so prevedli kot Krasni novi svet. Včasih so te prevodi res
mogoče malo prepogumni, no, ne vem. Ja, kaj sem recimo, ko je tudi eden od ljudi, ki jih izjemno cenim, ki ga tudi omenjam, Ibn Aleksandar, neurokirurg, ki je potem imel zelo, zelo močno obsmrtno izkušnjo, ne. Njegovo knjigo Proof of Heaven v slovenščini prevedejo tako, ne vem zdaj točno kako, ker slovenskega prevoda nisem bral, ampak izognejo se besedici nebesa. Ja, heaven je heaven, ne. Ja. Zanimivo, da jim dovolijo to, ne? Ja. Če jim verjetno jim morajo povedati, kakšen je dobeseden prevod, ne? In se morajo strinjati te. Mogoče je pa še vedno malo to zakorenjeno v naših genih, v tem smo imeli recimo z Benjaminom debato, še preden je šel v tujino, pa nasplošno doma, recimo tudi z hčerko pa ženo, kako se ljudje, mogoče bolj stara generacija, naša generacija izogiba besede Bog. Potem je pa vse prav, če to besedo nadomestimo za kozmično inteligenco, prasilo, pokojco, ali kakorkoli že. Ne? Ampak samo Bog, to je pa očitno preveč, ne vem, krščansko, katoliško. Pa sej to po eni strani osebno razumem. Veliko prtljage ima ta beseda. Ja, tudi jaz razumem, ker se zelo hitro ta beseda, ta ljubezen, energija, kakorkoli imenujemo, enači z institucijo, kar je pa slabo za katerokoli religijo. Ali se pa enači z krščansko verzijo tega, in to je oče, ki bdi nad nami oziroma je gor v oblakih. Ki ga je treba strahu spoštovati. Tako, malo še strahu. Ja, malo je strahu, ja. Ker bo sodnik, a greš v peklo ali nebesa. Ne? In ja, ogromno prtljage ima ta beseda. Ne? Jaz jo sicer uporabljam na podcastu, ne? Sem začutil to silo enkrat med izkušnjo LSD-ja, ne? Zelo neposredno, zelo brez dvoma. Ampak vedno moram zraven povedati, kaj točno mislim s tem. Ne? To ne mislim s tem nekaj zunaj sebe, pa ne mislim nekaj znotraj sebe z vidika ega, jaz sem Bog, ne mislim tega, ampak nekaj, ki je onkraj, zunaj pa noter, ne? Nekaj, ki je zelo prepleteno in zelo blizu, ja. In zelo daleč istočasno. Ne? In, jaz sem se v tem smislu mogoče malo bolj prebudil, zopet po zaslugi Wayna Dyerja, ne? Še eno od mojih učiteljev, tega pa nikoli nisem spoznal, ampak sem več ali manj prebral vse njegove knjige, in ga izjemno cenim. Že nekaj let je, odkar je odpotoval v onstranstvo. No in on ima podobne probleme, ne? Tudi kot recimo znanstvenik, pisec, pravi, jaz sem se te besede izogibal, ker je bila obremenjena. Ne? Potem je rekel, kar naenkrat, ko sem pa gotovo, da pač je to samo poimenovanje in če imamo za Boga na voljo samo 3 črke, ne? In potem pravi, ne, to mi je bilo tudi zelo všeč, ne, da je ego, ne, v bistvu edging God out, izrivanje Boga. Ne, jaz sem nekaj napisal, da pa je ego enormni grabežljivec osebnosti, tudi ego, ta igra. Ne. In od tistega časa naprej uporabljam to besedo. Ne nazadnje sem bil precej krščansko vzgojen, saj po starih starših, ki sem jih prej omenil, čeprav jasno, pri svojih starših pa ne, ker jaz sem tista generacija, verjetno približno tvojih staršev, ne, ki je odraščala še v bivšem sistemu in recimo leta 62, ko sem se jaz rodil decembra, res ni bilo zaželeno, da bi svetu obelodanil, da te recimo peljejo stari starši ali pa starši na krst. Ne. Tako da je to stara mama, ne, opravila na skrivaj. Tako da neke posebne verske vzgoje nisem imel, sicer kasneje sem tudi sva se soprogo versko oziroma cerkveno poročila, ampak potem nekje preberem kratek intervju, leta star, ko so Gandija vpraševali, ne, pravi, ja se vi ste pa vendarle hinduist, ne, kako interpretirate tudi te in druge reči. Pravi, že drži, da sem hinduist, ampak sem tudi kristjan, sem budist, sem jud in sem musliman. No in potem mi je pa kapljno, da je to, ne, se govorimo o tem, kar recimo Rig Vede, ne, torej
prve Rig Vede izpred 3500 let, temelj indijske filozofije, tudi religije, vede, pravijo tako, resnica je ena, ampak jo imenujemo z različnimi imeni. Ne? In miti, ja, potem sem tudi zakapiral, kot se reče, kaj misli s tem Marjan Ogorevc, ko večkrat pove, da je eklektik. Ja, ravno to, ne želi se opredeliti. Tako da, seveda, ko govorim z zelo zagretimi kristjani ali pa katoliki, mi to ni najbolj všeč. Da rečem, ja, lejte, jaz zagotovo verujem, ne? Ampak potem jim citiram recimo Gandija, ker mi to ne nazadnje pomaga pri duhovnosti. Seveda lahko pa vse te religije damo na stran, pa govorimo samo o kvantni fiziki, o energiji, o enosti. Pa dajmo to imenovati Bog. Je res? Je res. Ampak ta nestrpnost še vedno vlada, seveda tudi v drugih religijah, ne samo v katoliški, in se popolnoma s tabo strinjam, to počnem tudi zaradi tega, ker so številne institucionalizirane religije, budizem ni med njimi, ne, ampak recimo, če na nek način, pa mogoče ne tako radikalno, ampak recimo, če pogledava, koliko krvi je bilo prelite v imenu ene vere, recimo zlasti tudi katoliške oziroma krščanstva, je to zelo slaba karma, ne, ki verjetno še vedno vpliva na nas. Ne. Absolutno. Zlasti na zahodni svet. Zato je bolje, da ostanemo zunaj tega. Ja, jaz mislim, da se absolutno strinjava in ravno zdaj to leto se mi dogaja to, da imam ogromno recimo pogovorov, sem imel s kristjani tukaj na pogovor, duhovniki, zagriženi kristjani, potem iz Hare Krišna, budizem, tako malo sem šel na religije. Nekaj malega sem tudi poslušal, ja. Malo sem šel na religije, ne. Potem sem še pa eni gospej bil, čist privatno, ki se ukvarja z nekim drugim, bolj new agerskimi stvarmi, ne. In sem opazil skoraj vedno, da drugega, v bistvu ideje drugega minimizirajo. Ne, se pravi, bom dal primer. Ta gospa je rekla, bili smo na Kitajskem, šli smo v tempelj taoistov, zelo super vse, ampak njihova energija ni bila tako dobra, ne? Tako da taoizem ni tako redo. Jaz sem tukaj budista, ne? Pa še znotraj budizma, ne? Je on rekel, ne, Mahajana budizem, oni nimajo pravih teh naukov Bude, ne? Mi imamo te stare zapise Bude, ne? To je ta prav nauk, ne? Sem rekel, ok, že tukaj ločevanje, ne? Potem kristjani, ne, seveda, to je pač, ostali imajo tudi pomanjkljivosti, ne, z njihove perspektive, ne. Hare Krišna, Buda je bil poslan, da zavede ateiste. In sem vse to gledal, in sem rekel, to je zelo zanimivo, toliko različnih zgodb, toliko različnih idej, zavesti, vesoli konc koncev v naši glavi. Ne? A je res sposoben človek videti, da je to vse enako, pa da imam jaz samo en delček tega, ne? Neko idejo, neko zgodbo, nek mit. In to ne pomeni, da ostali niso pravilni. Ne? In jaz... In vse to, kar govorim, je mene pripeljalo do zena, do zen budizma, kar sploh ni pomembno, a je budizem ali ni budizem, ni Boga, ni idej, ni avtoritet. V bistvu zen že sam po sebi pomeni sedeti. Za zen je samo sedeti. Oni niti ne rečejo temu meditacija, ne. Rečejo samo sedeti, niti ne meditiraš. Ne. In to je meni bilo najbolj blizu v kontekstu tega, da katerokoli idejo ali pa nauk bom zbral, pa se ga oklepil, se bom vrtel v krogu. Se ga ni treba izbrati, ne? Malo za šalo, pa precej zares, imaš tudi kosmatinca, ki je zen, ne? Da te na to spominja, krasno ime, ampak tisto, kar recimo sem tudi počel, ko je ta knjiga nastajala, onkraj materialističnega prepričanja, je iskanje usporednic oziroma rdeče niti. In sem zelo zadovoljen, da ugotavljam, da to ni samo recimo zlato pravilo, ki ga najdemo praktično v vseh večjih religijah, ne, torej
stori drugemu tisto, kar želiš, da bi on storil tebi, naprimer po našem evangeliju, po Mateju, ampak tudi druga sporočila in eno od tistih ključnih je, ko se Bog po stari zavezi prvič prikaže Mojzesu in se predstavi, samo nekajkrat, torej Jahve, to je goreč grm zgodba. Tako je in on pravi, jaz sem, ki sem. In to je pravzaprav tisto, kar je v hinduizmu in budizmu tatvam asi, torej v bistvu jaz sem Bog. Torej Bog je v vsakem od nas. In zdaj zopet, če je ta Bog ljubezen, lahko je energija, lahko je samo izraz holograma, da se v slehernem človeku ali pa slehernem bitju pravzaprav odraža celota. In obratno, je po moje s tem eno veliko protislovje, ali pa ta potreba po opredeljevanju razrešeno. Ja. In če tako gledam, in jaz zanimivo, odkar mi je to recimo jasno, nimam res nobenega problema tega Boga, to silno energijo čutiti. In lahko je to z meditacijo, lahko je to včasih z molitvijo, lahko je kar tako. In apropo, kaj to pomeni? Apropo to je nek pravniški. Ja, tak mal filozofski v zvezi s tem, Okay. Če se že o tem pogovarjava. Danes sem opazil, recimo, da nisva pred začetkom meditirala. A te smem vprašati, a je to zato, ker že kar veva, da to ni več potrebno, da sva že toliko napredvala, ali slučajno? To mi je bilo namreč zelo všeč. Bom za sebe. Ne veva tega. Ne veva, ja. Jaz ne vem tega. Mi pa začenja svitati, da morda ni potrebno in istočasno je nujno potrebno. In to je za nekoga lahko se zelo čudno sliši, ker je paradoks, logičen, ampak ta pot, hoja po tej poti je nujno potrebna, da vidiš, da na koncu poti ni ciljane, da je pot že cilj. Torej, na nek način je nujno hoditi po tej poti, zato da to vidiš, da si bil že tam. Zato je istočasno nepotrebno in istočasno najbolj pomembno v življenju. Tako da jaz takrat, ko je čas za meditacijo, sedem, običajno je to vsak dan, ampak če pa ni, pa ni. Tako da ni to nič svetega ali pa posebnega. Probam ne temu dajati preveč pomembnosti, ker pa je to kako bi rekel, naslednja sveta stvar, ki mi onemogoča, da vidim, da je vse sveto. Lepo si to rekel, ja. Dve poti sta se vili v gozdu in jaz sem ubral tisto gas, ki je bila manj uhojena in v tem je bila vsa razlika. Robert Frost, kaj ni lep vers? Izredno čudovit. Ja, malo drugačen, ker dostikrat smo citirali za Plotnika, Pot, krasen človek tudi, žal ga seveda nisva mogla spoznati, ti še manj, ker je prehitro odšel. Pa tudi drugi so o tem pisali, ampak Pot je, zato je recimo meni tudi zelo blizu Tao. Tao Te Ching od Lao Tseja, ker je ravno ta Tao, ki nekaterega kar prevajajo kot pot, drugi kot smisel, eni tudi kot Boga in to, ampak to je ta Tao, ali pa Dao rečejo tudi, daoizem, in je delo, ki je nastalo v državi, ki je danes zelo diktatorska, še vedno bova kar rekla, brez dlake na jeziku, ampak nastalo je pa približno v tistem obdobju, ko je živel Sokrat, ko je živel Buda in ko je živel Konfucij. Se je Lao Tse in Konfucij se pa menda celo spoznala in ga je Konfucij kot starejši opisal kot svojevrstnega zmaja, ampak zelo pozitivno. Zmaj ima jasno v kitajski filozofiji nek poseben čar in naboj. Tako da me veseli to tukaj. Sva si bila že prej podobna, pa še bolj sva si podobna, ampak nisem želel reči, da meditacija ni več potrebna. Jaz sem recimo danes že nekaj čez 5 vstal, dvakrat na dan še vedno meditiram in še zlepa se ne bom temu odpovedal. Mislil sem samo na
ta konkreten dogodek, ker meni je bilo to všeč, da so si pa vzela takrat 10 minut časa tudi pred najnim razgovorom. Tako, jaz sem večkrat razmišljal, da bi s tem začenil predavanja, pa ne vem, zaenkrat se še nisem opogumil, ne vem, že tako in tako me kakšni kolegi čudno gledajo na fakulteti, ki mi tega seveda ne povejo. Povejo, Marko, ti si se pa zelo spremenil zadnja leta. Jaz jemljem sicer to kot velik kompliment, čeprav vem, da ni mišljeno kot kompliment, saj od vseh ne. Zdaj seveda, da bi se razvedlo, da Pavliha začenja svoja predavanja z meditacijo, ker se veš, tudi v razredu to vsem ni všeč, ne bi bilo vsem všeč. Ampak ne vem, mogoče pa bom. Jaz bi ful izredna ideja, pa tudi mogel se bo to začeti slej ko prej v šolski sistem uveljavljati na nek način, vsaj neko opazovanje ali pa samo refleksija, kot si omenil že, ali pa spoznavanje samega sebe, da je to tudi zelo pomembno oziroma še bolj pomembno v življenju kot spoznavanje sveta zunaj, Ja. oziroma včasih to celo ista stvar, ampak sej, če se to lote za 5 minut, pa da tisti, ki ne želijo, so lahko na telefonu vmes, da so tiho, s tem ne vidim nobene težave ali pa Izziv za naslednji semester, pa da vidimo. Ker ne nazadnje bi lahko začel z Dalajlamo, ki je rekel, da če bi zdajle 8-letniki, verjetno je imel v mislih pač otroke, ki so že v šoli, drugače ne vem, zakaj je ravno 8-letniki, lahko bi mogoče že prej, ali pa 8-letniki so že v fazi drugih možganskih frekvenc. Do 7. leta ne bi bil otrok v teta obdobju, torej dobesedno v stanju meditativne izkušnje. Zato so kot kot nepopisan papir, pa na nek način tudi lakmusov, ker vse zaznavajo. Ampak pravi, da če bi 8-letniki začeli redno meditirati, da bi se v eni generaciji znebili nasilja, kakršnega koli že vseh, to je hipoteza, da in verjetno drži. Ja, mislim, tako kot sem prej rekla, verjetno pride z roko v roki tukaj morala, ker ego se v bistvu malo podredi v stvarstvu. In avtomatsko si boljše odločitve delaš, iz ljubezni. Kot bi rekel Gandhi, ahimsa je vrhovna dharma, vrhovni smisel opredelitev človeka, kajti sej je pravzaprav tudi predpogoj za vse ostalo. Kako češ duševni mir doseči? Jaz vedno bolj ugotavljam, da je to res tisto, kar je najbolj dragoceno, ker če si notranje miren, potem se vse lahko odpre, vse se dogaja, ampak nemogoče je doseči notranje mir, če imaš kanček nasilja v sebi. Ali do sebe, ali do drugih, do živali, do celotnega stvarstva, ne nazadnje do stvari. In razumem zdaj, ne nazadnje, tudi zen budiste ali zlasti tudi druge budiste, pa ne nazadnje vsakega, ki mu je mar, bi lahko rekla, da ima spoštovanje tudi do kamna ali česarkoli drugega, kar je navidezno mrtvo, pa morda ni, ima neko svojo dušo. Lahko nekaj rečeva o tej knjigi, ker sva midva pred 2 leti sva se v bistvu pogovarjala o tvojemu članku, ki je imel zelo podoben naslov. In tole je pač izhajalo iz tiste tematike. Tisto je bila odskočna deska. Ja, izreden članek, zato sem te tudi takrat povabil. In glih v tistem momentu je prišel, ko se je meni začel to malo odpirati ali pa rušiti, materialističen pogled na svet se mi je začel malo rušiti. Bi pa te vseeno malo izzval glede naslova. Onkraj materialističnega prepričanja. Kaj pa duhovno prepričanje? Ker tukaj se mi zdi, da sva tudi malo se prele navezala. Je lahko tudi neki strup. Ne, lahko je čist duhovno, pa smo v nekih sferah, ampak to prepričanje bi se jaz malo osredotočil. Prepričanja naša, z roko v roko z egom pridejo. In prepričanja, koncepti, ideje,
kako bi moglo nekaj biti, je itak vir vsega trpljenja v človekovem življenju. Ne? Tako da, ti si se tukaj osredotočil na materialistično prepričanje, ki velja v neki znanstveni sferi, tega je veliko in se tudi počasi prerašča, tudi s pomočjo te Galilejeve komisije, v katero si vključen. Bi pa me zanimalo, da malo to pokomentiraš, duhovno prepričanje. Ne? Tega je veliko v duhovnih sferah. Ne? Zagotovo. In je še bolj trdovratno in strupeno, bi jaz rekel, od tega. Problem naslova je vedno skopost besed. Kako besediti tisto, kar pravzaprav človek čuti ali pa dojema na drugih ravneh, ne recimo samo na miselnih. Besede so kode, imajo svoj pomen, ampak so v bistvu relativno primitiven način sporazumevanja. Jaz mislim, da v daljni prihodnosti, ali pa če obstajajo kakšna tuja bitja, in verjetno glede na to, da pravzaprav obstaja na milijarde planetov, ki so podobni Zemlji, potem bi bilo res statistično skoraj da nemogoče, da ni nekje kaj, ampak pustiva to ob strani, ker to terja ali profesorja Cviterja, ki je že bil pri tebi, ali neko širšo debato, mogoče kakšno okroglo mizo, ker te zadeve me tudi zelo zanimajo. Ampak prvotni naslov je bil pravzaprav, naj bi se naslanjal na zablode znanstvene materialistične paradigme. In te zablode, ki so danes v veliki meri že razjasnjene oziroma ovržene strani ali materialistične znanosti ali pa pač nove znanosti, so recimo naslednje. Materialistična znanost še kar naprej trdi, da je bistvo vsega materija oziroma snov, ni res. Kvantna fizika dokazuje, da je to energija, pa se popravljam. Ne bom niti uporabil tega zanikovanja, ni res, ker to je preveč. Bova rekla rajši, morda ne drži, ali pa velika verjetnost je, da ne drži. Druga takšna trditev, recimo, ki se zdaj spominjam, je, da je življenje, vse živo, večinoma gensko pogojeno. Epigenetika dokazuje drugače. Celo zanemarljiv odstotek, recimo, če gledava človeka, 5% nekje je res gensko pogojeno, vključno z boleznimi, vse ostalo je okolje. Potem recimo še ena takšna trditev je, da so bile mutacije bistvo evolucije, vse bolj se kaže, da so to dejansko adaptacije, torej prilagoditev. No in še ena takšna, recimo... Ampak skozi mutacijo. Se pravi, random mutacija preživi mutacija, ki je adaptirana. Če je res prišlo do vrhunske adaptacije, potem veliko vprašanje, če je to res še mutacija. Da ni, ker zdaj mi da lahko rečeva, da ali pa tisti, ki podobno duhovno razmišljamo, da smo mutirali, kar se tiče ustaljenega prepričanja, ali smo se adaptirali na višjo raven, ampak morda zaenkrat pustiva to ob strani, ker je res zelo dobra pripomba, kar si rekel. Da sem mislil za najne roke, to je bilo skozi mutacije, ki so preživele. Ampak zakaj je do mutacij prišlo? Zaradi mogoče kaosa vesolja. Lahko pa tudi kaos red, lahko pa po nekem božanskem načrtu, po neki matrici, ki iz naše perspektive je itak kaos tisto, kar ne moramo. In recimo še ena taka trditev materialistične znanosti, ki mi je potem jasno toliko bolj všeč nasprotno mišljenje, pa je, materialisti bi rekli, da je bilo v bistvu evolucije tekmovanje, darvinističen pristop, in vse bolj se kaže, da je bilo ključno sodelovanje, da je v naravi bistveno več sodelovanja, kot bi človek mislil. Mogoče res bodejo v oči te tekme, moč prevlada močnejšega in tako. No in
eden od poglavitnih razlogov ustanovitve projekta Galilejeve komisije, sicer v okviru znanstvenega in medicinskega omrežja, ki pa obstaja že skoraj pol stoletja, je bil ta, da se poskuša ne ovreči te dosedanje resnice v narekovaju, ampak ponuditi vsaj alternativo, da ne izhajamo vedno znova iz tiste Aristotelove logike ali, ampak zakaj pa ne bi bilo in, a ne? No in eno od teh ključnih področji je pa tudi spoznanje, vedno več spoznanj, da zavest ni nujno samo proizvod elektrokemičnih procesov v možganih, ampak je lahko in verjetno bistveno več, oziroma Lipton to krasno pove, pravi, predstavljajte si, da ste vi kot TV sprejemnik, televizija, in gledate nek program. Kaj mislite, da če vam po domače povedano crkne televizor, kot bi zapel Adi Smolar, da tega programa tudi ni več? In potem je vsakemu jasno, da program še vedno nekje obstaja. Ja. In tako ne bi bilo približno zavestjo. No in zdaj, če se vrnemo nazaj na naslov, jaz sem hotel enostavno se izogniti pretežkim izrazom, kot recimo paradigma, znanost in tako naprej. In sem se pač odločil za prepričanje ali pa beliefs, bi to prevajal v angleščino, in potem skušam prek dela Galilejeve komisije in tistega svojega eseja potem to okrepiti z različnimi filozofskimi, religioznimi smermi, zato imam noter recimo poglavje o Tao Te Chingu, pa Dhammapada budizmu, pa recimo o Upanišadah, pa Bhagavad Giti, pa ne nazadnje vzhodnjaške vede. In tudi zahodnjaške, torej tudi seveda Biblija je to obdelana, na koncu sicer potem v Kezelejevem duhu postavim vprašanje, kaj pa sploh je resnica, po Šankarju, po Viveki, in seveda ugotovimo hitro, da je to zelo, zelo težko vprašanje. Tako da končnega odgovora ni. Tudi kar se duhovnosti tiče, ker duhovnost zelo hitro izpade ali celo zelo materialna, ker čim je duhovnost uokvirjena v neko institucijo, kaj pa je to drugega kot materialnost? Ali da je duhovnost povezana z nekim koristoljubjem. Ne nazadnje, vedno več ljudi masno služi. Ne samo New Age in tako naprej. Danes ima človek občutek, da nekdo, ki je bil 14 dni v nekem ašramu v Indiji in tako naprej, lahko že kar podjetje odpre, malo uči jogo, malo uči različne druge tehnike in dobro živi. In kot bi Marjano Gorevc rekel, saj ni nič narobe, denar mora krožiti, ampak na vas pa je, da sami presodite, da znate zrno ločiti od plevela, čeprav je to zdaj materialistično razlikovanje, ampak ravno ta viveka, o kateri piše Kezele, po Adi Šankarju sicer, znamenitem duhovnemu mojstru, mislim, da je živel v 8. stoletju, je pa to, da ta viveka nekako zareže v karkoli, recimo v prepričanje, in potem, lahko bi pa rekli, Okamova britev, pač pokaže na koncu samo tisto, kar ostane. In recimo po Okamovi britvi ne bilo tisto, kar je najbolj enostavno ponavadi resnica. In tudi, ko prebereš... Najbolj enostavna razlaga. Najbolj enostavna razlaga. Najbolj enostavna je, da je vse eno. Ampak se mi zdi, da je zelo dobro utrip knjige opisal eden od dveh krasnih recenzentov, Vinko Möderndorfer. Ne bom rekel, da sem namerno zbral dva človeka, ki sta vsaj z vidika javnega mnenja na diametralno različnih polih, torej dr. Karl Gržan, pater, in Vinko Möderndorfer, dramatik, pisatelj, ampak ne skriva, da je recimo bolj socialistično levo usmerjen, kakorkoli že, ampak oba sta osnutek knjige z navdušenjem prebrala, no in mislim, da oba ugotavljata, sicer da bi bil to lahko neke vrste učbenik ali karkoli, ampak pravi Vinko,
bistvo je postavljanje vprašanj. To je sicer nekaj, česar se jaz še učim, torej to je past znanja ali nekoga, ki ima akademsko kariero, da v neki fazi toliko ve ali pa domneva, si dela v tvaru, da toliko ve, da mu enostavno ni več mar za vprašanja, ker ga v bistvu vprašanja pehajo iz udobnostne cone, ne? Jaz te nekaj vprašam, ti mi drugače odgovoriš, kot jaz mislim, pa sem že nervozen. In v tej knjigi sem skušal tudi to preseči. Torej, tudi nisem, seveda povem svoje stališče, ne nazadnje tudi glede covida, glede cepljenja, ampak ne obsojam drugih. Nikogar ne obsojam, ki drugače razmišlja, jih pa sprašujem. Tako da upam, da je... Pa tudi poveš svoje mnenje brez upam, trenja. Da je tako, brez trenja, in zato, čeprav je drobna knjižica, ampak na eni od javnih predstavitev, seveda, ki so bile zelo okleščene, zdesetkane zaradi te pandemije, ampak zadnja, ki je bila, povezovala jo Manca Košir, moja prijateljica, ki jo tudi izjemno cenim, če še ni bila tvoja gostja, jo res toplo priporočam. Manca je res, ne vem, če ima rada, da je rečemo legenda, ampak iz leta v leto postaja res učiteljica. No? Evo, ona bi bila tudi lahko zdaj že moja učiteljica, imela tudi že skoraj, da bi rekel, obsmrtno izkušnjo in tudi sicer se ukvarja precej z ljudmi, ki odhajajo v hospicu in tako da razume tudi to plat, ne nazadnje eno zelo pomembnih plati življenja v odhajanju. No in ko sem imela predstavitev v Ljubljani, v knjižnici Otona Župančiča, je ena zelo zanimiva oseba, pa jo tudi ne bom izdal, ker ne vem, če bi to rada, drugače pa znana igralka, še bolj znanega igralca, rekla, če sem kdaj razmišljal o tem, da sem reinkarnacija Martina Gojca. Zdaj sem se naježil, ker nisem mogel verjeti, da me nekdo primerja s takšnim velikanom. Ne? Pa sem rekel, da ne, mislim, da izjemno lepo, da me ona tako vidi, tako, ampak Kojčev učbenik je ena od knjig, ki sem jo verjetno največkrat v življenju prebral, poleg Pike Nogavičke, pa še kakšne pravljice, ampak da me s tem velikanom primerja, no in potem je pa še nadaljevala, pravi, saj tudi po obsegu je ta knjiga kot nekakšen učbenik, no in ona mi je polepšala in dan, in polepšala mi je knjigo, teden in vse, in sem rekel, zdaj, če vsaj eden človek jemlje to knjigo kot neke vrste, ne vem, niti ne smem reči, Kojčev učbenik 2, ampak nekaj podobnega. No, nekaj, v isti smeri. Nekaj, da si sploh drznem na isto polico dati. Saj si ne doma. Je ta knjiga še vedno druge, ne? Ampak zato. No, tako da... Jaz imam en izvod tukaj, pa bova tako naredila, da ga bom podaril nekomu. Kako lepo. Kaj to pomeni, da ti potem svojega nimaš več? Tako je, tako je. Ampak bova to rešiva hitro. Ne, to bom že jaz uredil. Tako da ponavadi tako tisti, ki to prvič slišijo, zelo enostavno je. Nekdo napiše v komentar na YouTubeu. Se spomnim, to je bil tudi pred 2 letoma, ne? Ja, vedno, ko je avtor to probal narediti, se prav tisti, ki želi knjigo, napiše in jaz čist naključno izberem, napišem, pošljem knjigo. In rade volje, če lahko pripomnim, bom te dragi osebi napisal priporočilo. Posvetilo, vidiš. No, super, bova pa kar zapisala. Točno, vse lahko že napišava, sicer abstraktno, ker ne veva, kdo to bo, ampak če bi kdo želel potem še kakšno besedo spregovoriti, ne nazadnje, tudi če se vsem strinja z nama, ga še vedno vabim ali vabiva na čaj, kavo ali karkoli pač že pije, uživa nealkoholnega. Čudovito. Ti moraš iti na letališče? Jaz grem na letališče. Kdaj pa? Po sina, še nekaj časa. Pristal naj bi avion ob 1, torej pred 15:01 ne bo. In zdaj celo obstaja direktna linija Dubaj-Ljubljana. Verjetno zaradi Expoja. Mi gremo pa direktno iz januarja gremo na Tajsko, ponovno. Fantje.
Iz Ljubljane prvič. Da, upam, da Ljubljana... ne samo na razupiti Phuket, še kam drugam. Ali... Ne na Phuket. Koh Phangan mi hodimo. To je pa nek otok zelo tak, bom kar rekel, spiritualen. Veliko hipijev, veliko iskalcev, veliko najrazličnejših ljudi. Tako da res ima tako neko posebno energijo ta otok. Ne. Tam se mi je tudi večkrat življenje spremenil. Tako da bomo videli, kaj tokrat prinese. No, tam v bližini naj bi se nahajal ta Huxleyjev imaginarni otok, pa ga lahko poiščete, če drugega ne v duhovni sferi. Ja? Ne, se ga ni, se ga izmislil. Ja, vem, ampak katerega je mislil, če vejo, bom malo pogubno. Ja, mogoče je celo kakšnega imel v mislih. Ja. Ker to, ki si opisal ta otok, blizu Malezije, ja. Pa je Gobe in podobno, to bi kar padel v to kategorijo tega otoka, kamor mi gremo. Ja, se je tudi sam precej potoval, tako da je imel vedno to vrstne izkušnje. Marko, še enkrat ti izredno hvala. Jaz vedno pri tebi čutim, koliko imaš v bistvu odprto srce, pa to radovednost, kljub temu, da sva različna v letih, ampak verjetno me celo prekašaš svojo radovednostjo do življenja, do teh tematik in prav neko tako otroško radovednost vidim. In to mislim v najlepšem pozitivnem smislu. Tega si želim tudi zase. Malo manj resnosti, malo več zvedavosti in odprto srce. To se pri tebi prav čuti. In tudi tako, kako si obrnil cel ta pogovor, si me dejansko spraševal z nekim zanimanjem. Sem se vsem temu prepustil, čeprav sem jaz tebe povabil, ampak tako, to je bil nek dokaz tega tvojega srca. Se je namen pogovor, in tudi hvala ti za povabilo, za te tople besede. Res je popolnoma nepomembno, kdo koga prekaša, kdo ne, ker sva skupaj tisto. Jaz upam, da to poslušalci, gledalci zaslužijo. Meni si tudi danes, pa ne samo danes, že prej, ko si mi povabil polepšal teden in vse, sem se tega res tako veselil. In zopet se je vse tako razpletlo, ker veš, prvotno sva iskala termin, potem pa zanimivo me je moja Ester spomnila, pravi, ja pa sej, mogoče bi imel pa čas v petek dopoldne, ko greš po Benjamina. In zdaj zopet bi rekel Carl Jung, sinhroniciteta. Ja. Benjamin, ki te je izjemno čisla, ki je par let mlajši od tebe, on je letnik 94. 4 leta mlajši. 4 leta mlajši, ampak on pa res dosledno, mislim, da posluša vse, kar posnameš. Jaz malo manj, ampak tudi precej. In on prihaja po pol leta recimo iz Dubaja, jaz ga grem iskat in midva se uskladiva tisto dopoldne. Pa kaj je lepšega? Tako da, do kdaj bo pa v Ljubljani? Do začetka novega leta. Dobro, vaju pol povabim, bomo probali uskladiti na neko večerjo ali pa kosilo, da ga tudi spoznam. Hvala lepa. Se imamo še čas do novega leta, tako da upam, uskladimo te termine. Ja, super. Ali bomo mi da kaj organizirali, bomo predal tvoje želje, oziroma tvoje povabilo, bo zelo vesel. Ja, gremo naprej, z polnimi jadri, z vso energijo in duhovnostjo, z ljubeznijo, z radoživostjo, radovednostjo, vse to nas usmišlja. Ja, hvala tebi za ta košček proti temu, v ta mozaik. To definitivno delaš. Ja, in če smem, če bova predvajana še letos, zdaj pa ne vem točno. Mislim, da ja. Kakorkoli že, če smem izkoristiti to priliko, da vsem zaželim vesele praznike, v novem letu pa zdravja. Še vedno je zdravje na prvem mestu, ljubezen, duhovnost in potem vsestransko srečo, s katero pa itak vse zaobjeto. Čudovito, hvala ti. Hvala tebi.